nahajamo se v Makinjah na Prašnikarci, pred 2 urama in pol je tu divjalo veliko neurje, ne moremo verjeti svojim očem, kar vidimo. Čisto vse je podrt, kar se nam poseka. Evo, čisto vse je podrt skoraj. Postošenje. To so starodavne prašnikarove platane, ki jih je nasadil še prašnikar, začetnik turizma v Kamniku, ki mu tam na gore rezidenco. Samo opustošenje. Samo opustošenje, tukaj je Mekinski štadion v spodi. Še vedno ne moramo verjeti svojim očem, bolj ko gremo iz Mekin proti Ševku. Roma Nevljam bolj vidimo, kakšna katastrofa je bila tukaj pred cvek, je hljub, je od štale streho odkril. To nam mora že vrjeti.